Tovršice in tovariši, dame in gospodje, spoštovani gostje. Danes smo se ob 71. obletnici Kajuhove smrti zbrali tu na ploščadi pred Kajuhovim spomenikom, pred prvo gimnazijo, katere dijak je bil tudi Kajuh. V imenu Združenja borcev za vrednote narodnoosvobodilnega borbe vas vse prav prisrčno pozdravljam, posebej na prvem mestu pa pozdravljam vse aktivne borke in borce narodnoosvobodilnega boja med 41 in 1945, saj bomo letos tudi z njimi, letos maja, praznovali 70. obletnico osvoboditve naše domovine, za kar se jim na tem mestu še posebej iskreno zahvaljujem. Pozdravljam občane, občanke mesta četrti Karla Destovnika Kajuha, člane in članice karierne organizacije borca za vrednote NOB Karla Destovnika Kajuha in njihovega predsednika Francija Vrbnjaka in člane izvršnega odbora. Predstavnike Združenja borcev za vrednote NOB Celje, podpredsednika Branka Verdeva, predstavnika območnih veteranskih društev Celje, Sever, veterana vojne za Slovenijo, generala Majstra, društva vojnih upokojencev in drugih, predstavnike mestne občine Celje. Pozdravljam tudi današnjo slavnostno govornico, magistro Marijano Kolenko, ravnateljico osnovne šole Lava. Pozdravljam doktorja Antona Šepetavca, ravnatelja prve gimnazije v Celju, ki sem ob tej priložnosti še posebej iskreno zahvaljujem, da že tradicionalno vsako leto zapored pripravijo to spominsko prireditev tu pred prvo gimnazijo. V kulturnem programu pod vodstvom mentorjev Joane Robida, Tomaža Marčiča, Mirjane Brežnik in Adriane Požun Pavlovič bodo poleg mešanega mladinskega pevskega zbora sodelovali tudi instrumentalisti in recitatori ter oktet Kajuh. Najlepša hvala udeležencem današnje kulturne proslave. Hkrati pa se opravičujem pevce pevskega društva upokojencev Celja, ki se zaradi bolezni niso mogli udeležiti današnje svečanosti. Sedaj pa prosim delegacije mesta četrti Karl Destovnik Kajuh in Združenja borcev za vrednote narodnoosvobodilnega boja Celje, da položijo venec, cvetje in prižgejo svečko pred in na pesnikov spomenik. Le moja pesem, to je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem, to je boj vseh nas. Biti mlad v teh težkih časih, ko se pravi brez mladosti biti mlad, zreti starega sveta propad, skrivati premnogo nad, to se pravi biti mlad. Pa vendar, sreča biti mlad in poln nad. Tako danes, za več kot 70-letnim odmikom, zvenijo verzi pesnika Karla Destovnika Kajuha, kot bi jih napisal včeraj, za danes in za nas. Tako resnično zvenijo njegove besede in tako blizu našim trenutnim občutanjem. Res je, Kajuh je bil mlad v predvojnih in vojnih časih, ko je bilo težko biti mlad. A bil je mlad tudi v časih, ko ga je soborci navdajalo neomajno upanje, poganjal optimizem, ko so zmogli sanjati, ko so verjeli v pravičnejši svet za vsakega posameznika, verjeli v svetlobo prihajajočih časov, v svobodo, v mir. Kajuh je zapisan v zgodovino kot mlad poet, kot pesnik, ki je strastno ljubil svoje dekle in skoraj enako strastno je ljubil svojo domovino. Bil je urbani intelektualec, mlad človek, pred katerim je bilo vse življenje. Neskončno se je veselil daru ljubezni, a je njegove sanje pretrgala zlovešča vojna.
Bil je pesnik iz vrst mladega rodu, ki je znal združiti narodno osvobodilni duh z občuti človeka, ki hrepeni po mladosti, po življenju, po ljubezni, po sreči. Njegov pesniški duh mu je služil kot moč in pomoč za navdihovanje soborcev za boje. Po več kot 70 letih, ko so izveneli pesniški verzi Upi, vira, hrepenenje po boljšem svetu za vse ljudi, premladega in prezgodaj zrelega Karla Destovnika Kajuha, je v njem težko odkriti kaj posebej novega. A hkrati se vsako leto znova spominom nanj. Zavemo nemiljivega sporočila njegovih pesmi, ko postajajo iz leta v leto aktualnejše in nam tudi danes ponujajo moč, iz katere lahko črpamo energijo za spreminjanje stanja duha. Zaradi česa je Kajuh še vedno tako živo prisoten v zavesti ljudi in ga označujemo za pesnika za vse čase, za pesnika za vse generacije, za vse tiste, ki so Kajuha poznale in one, ki prihajajo v nezmotljivem ritmu življenja in rasti. Že res, da so njegove pesmi prevedene v domala vse evropske jezike, kar bi lahko vplivalo na zavest in prisotnost tudi po tolikih letih. A zagotovo to ni edini razlog. Svojo neizmirno močjo je njegova pesem bodrila zatiranega človeka pred vojno, hrabrila trpeče v ječah, pregnanstvu, tolažila matere padlih partizanov in vlivala pogum borcev mednarodno osvobodilnim bojem. Prav tako pa je bila iskren odsev pesnika in partizana, ki se je bojeval za boljše odnose med ljudmi in za ideale, za katere je daroval svoje mlado življenje. Bojeval se je z besedami, saj orožja ni preveč maral. Že pred vojno je slutil velikansko nesrečo in razčlovečenje, ki se je grozeče plazilo med ljudmi, jih nadajalo strahovi, pesimizmom, negotovostjo, nezaupanjem, skoraj tako kot danes. V partizanskih pesmih pa je iskreno opisoval svoje, revolucionarnemu boju predano življenje, ko je delil s tovariši vse te gobe, ki jih je po naši domovini razsejala vojna. Ko razmišljamo, odkot je izvirala neizmirna moč njegove besede, ki je bodrila zatiranega človeka pred vojno, ki je vlivala pogum borcem, vedno znova spoznavamo, da je to neizmirno moč nosil Kajuh v sebi, v svojem srcu, v svoji zavesti. Pesem je bila iskren odsev njegovega življenja, njegovega globoko zakoreninjenega socialnega čuta, doslednosti in tudi politične zrelosti, predvsem pa vire v človeka, ki se bori za boljše odnose med ljudmi. Moč pesmih v leti 1941-45 je bila silna, saj se je v tem času uresničevala tista vizija slovenskega naroda, o kateri so lahko sanjale generacije slovenskih ljudi, vse od zgodnjega srednjega veka, ko so Slovenci padli pod germansko vladavino. Pesem je ostala dolga stoletja edina identiteta, ki je pričala, da smo bili in da bomo. Silovito in skrivnostno so žarele besede upanja, volje, vizije dobrega, boljšega. Kljub pogosti slutni smrti ni bilo prostora za obup, za nezaupanje, za nestrpnost. Kajuh je čutil, mislil in delal tako, da se je mogel z njim poistovetiti in primirjati zaradi vojne raztrgani osebni svet slehernega slovenskega človeka. Moč je bila tista, ki je dejala besedam energijo, polet, ki je napajala ljudi, v njih požigala ogenj za boj, za svobodo, za pravičnost in za boljši svet. In na tem mestu se obračam v čas izpred 70 let spomina na sanje Kajuha in njegovih soborcev. In na tem mestu se obračam na vas, naša mlada generacija in na vse nas z naslednjim razmislekom. Smo današnje generacije sposobne te silne moči, energije in zavesti? Res je, da ne živimo v času vojne, da nimamo razloga hrepeneti in sanjati po svobodi, saj so nam jo nekoč že izborili. A če dobro razmislimo, nas tudi danes obdaja nasilje.
nas obdajajo ljudje, ki ne zaupajo sočloveku, ko so medosebni odnosi na najnižji možni stopni, ko svobodo slabo ravnamo in lahko samo upamo, da je ne bomo zaigrali na nespameten način. Tudi danes je razdrgan osebni svet mnogih slovenskih družin in posameznikov, zato bi se morali zamisliti nad tem. Tudi danes vlada strah pred jutrišnjim dnem, pred negotovostjo, pred revščino. Soočamo se z izjemno visoko razslojenostjo, ko imajo eni absolutno preveč in ko drugi nimajo za osnovno preživetje, ko je socialna varnost vsak dan pod velikim vprašajem, ko je do poštenega in delovnega človeka, ki ne more dostojno preživeti sebe in svoje družine. Domovina krivična, ali če se poetično izrazim, slaba mati. Vsakič, ko v očeh mladih ugaša upanje jutrišnjega svetlega dne, se v zavesti zareže spoznanje, da nam tudi danes jemljejo, verjeli ali ne, svobodo, le na drugačen način, kot je to skusil Kajuh. Svobodni smo namreč lahko samo takrat, ko svobodno izberemo poklic, ko imamo zaposlitev, ko smo neodvisni, ko lahko razvijamo svojega duha in znanje, ko smo lahko ustvarjalni, inovativni, svobodnega mišljenja, ko se lahko popolno izrazimo in delujemo pozitivno, ter imamo občutek, da smo koristni tukaj in zdaj. Svobodni smo tudi takrat, ko se ljudje ne bojimo drug drugega, ko si zaupamo, se razumemo, ko so medgeneracijske povezave trdne, zdrave in ustvarjalne, ko si ne očitamo, da en drugemu jemljemo delo, ko ne dovolimo načrtno širiti sovraštvo med generacijami. Danes smo na veliki preizkušnji, spoštovani, saj nas obdaja kriza vrednot, temeljnih za svobodo. Ampak ali smo tudi danes dovolj močni, da bomo zmogli prehoditi to krizo in si ustvariti lepši, predvsem pa pravičnejši jutri? Ali je v vas in nas dovolj moči Kajuha in njegovih soborcev, da bomo jasno izrazili nestrinjanje s krivicami, pohlepnim ravnanjem ter zahtevali dostojanstvo za vsakega človeka med nami? Želim si, da bi tudi vi iskreno lahko rekli, da je kljub težkim časom lepo biti mlad, mlad in poln nad v lastni domovini in zapomnite si, ne v tujini. Prav zaradi tega je potrebno vsako leto obuditi živ spomin na Kajuha in njegov boj, da bi se prebudili iz dremeža, v katerem ni visoko letečih sanj, upov in cilje, ne za mlade in ne za starejše. In da bi se vsakič znova utrdili v zavesti, da je jedro narodne samobitnosti zavest o zdravi skupnosti in medsebojni povezanosti, k kateri lahko prav vsak izmed nas s svojim znanjem veliko prispeva. In to je spomin na Karla Destovnika Kajuha. Kako je tebi, draga moja? Kako živiš teh težkih dneh, ko sem zamrl na smeh in moral narodi sredi boja? So še kot včasih pota tvoja, še sije ti v opor očeh. Še veruješ, da bo ljudeh prav taka misel, kot je moja. Zdaj kmalo bo zapadel sneg. Pri nas se ga ljudje bojijo. Jaz mislim, da bo dober lek. Zakaj že zdaj ljudje norijo od lakote in konejo vse vprek, čeprav še ni zapadel sneg. Pozno je že, a jaz ne morem spati. Skoz majhno lino gledam pusto noč, zajeto, kakor jaz, teman obroč in mislim na te, moja dobra mati. Samo za en sam večer bi rad glavo na prsi ti položil,
spet kako včasih bi ti rad potožil, razkril ti žalost so in svoj nemir. O, mama, če bi David tu bila, ne veš, kaj vse so delali z menoj, iz ust mi je kri bruhala na tla. O, mama, če bi David tu bila, bi moj krvavi obraz z dlani zajela in tiho, tiho pesem mi zapela. Partizan leži, leto se v žalni venec trni, nad njim oblako od luč gori. Glej rodno zemljo, glej višave, odite v slave, doslej na naših tlik ne znam. Zaliva lužja vidno mlada, studenec novega sveta, solzi je posušila na življenje podpelja. Prečuden cvet je v grabi črni, cvet iz globokih korenin. Nad njim odmiva glas srebrni, srd človeških, 50 oči ledenih. Kri iz ust nam, s čela in iz prstov lije, kakor pse nas policija bije. Kdor pa ni, kakor prsim dan, veš, za take so samice, trd beton in brez odeje. Od gladu umiraš in odžeje, po telesu lazijo stenice. Misli, trudne misli plazijo se v nas. Proč vrzimo trudne misli? Ni je smrti brez življenja, ni svobode brez trpljenja. Vse prišlo bo, kakor kavna reka. Proč jo vržeš, če pretesna je obleka? Človek, novi človek, vstal bo iz človeka. Tiho pada sneg, čisto tiho je pri meni. Čisto bel je drobni sneg, nežno hrepenim po ženi. Naj le pada beli sneg in zabriše vse poti, da se vroče hrepenenje v mehkem snegu izgubi. Spet prišel bo tisti čas, ko z neba bo dan za dnem padal sneg na nas. Pridi kmalu tisti čas in pokri te črne dni. Pesem osvobodi preko logov in gozdov. Po svetu sem zaprovidel se slovinskih načenih domov. Zdaj zaori pesem osvobodi preko logov in gozdov. Po svetu sem zaprovidel se slovinskih načenih domov.